Danes boste spoznali pesem Bine Štampe Žmavd z naslovom Šola v nedeljo. Preden pesem poslušate in pa seveda preberete, skušajte ustno odgovoriti na spodnja vprašanja. Na kaj pomisliš ob besedi šola? Na kaj pomisliš ob besedi nedelja? Kaj po tvojem mnenju šola počne v nedeljo? Kaj pa v nedeljo počneš ti? Se ti morda zdi, da je sedaj v času koronavirusa, ko smo bili doma, šola ves čas imela nedeljo? Šola v nedeljo z vsemi razredi počiva. Privošči si kopel blage tišine in v njej prav ponedeljsko uživa. Neslišno drsa z nedeljskimi copati, zaupno šepeče za zaprtimi vrati. Šolskim zvoncem je dobrotljiva in ga pusti nedeljsko spati. Šola v nedeljo uči se le zase, le zase kuha juho in klobase. Sama sebe povabi na čaj in sama se vpiše v plavalni tečaj. Šolo v nedeljo v nedeljsko brezdelje obliva. Ponedeljek odpre vsa vrata, spočita, na novo umita in radoživa. Sedaj naprej bomo vsako kitico spoznali posebej. Najprej si jo preberite, lahko tiho ali glasno, kakor vam je lažje, in razmislite o tem, kaj nam sporoča. Naj vas ne zmede, da je v pesmi uporabljenih ogromno poosebitev in pa prenesenih pomenov. Aktivirajte svoje možgane in ugotovite, kaj pomenijo. Šola v nedeljo z vsemi razredi počiva. Privošči si kopel blage tišine in v njej prav ponedeljsko uživa. Kaj po tvojem mnenju pomeni, da šola v nedeljo z vsemi razredi počiva? Počiva tudi v ponedeljek, torek, sredo, četrtek in petek? Kaj pa pomeni, da si privošči kopel blage tišine? Kdaj pa ste si jo vi nazadnje privoščili? Druga kitica pravi takole. Neslišno drsa z nedeljskimi copati, zaupno šepeče za zaprtimi vrati. Šolskim zvoncem je dobrotljiva in ga pusti nedeljsko spati. Kaj pomeni, da je šola šolskim zvoncem dobrotljiva in ga pusti nedeljsko spati? V pomoč naj vam postavim še eno vprašanje. A šolski zvonec v nedeljo zvoni ali počiva? Šola v nedeljo uči se le zase. Le zase kuha juho in klobase. Sama sebe povabi na čaj in sama se vpiše v plavalni tečaj. Koliko ljudi pa je v nedeljo v šoli? A so v šoli v nedeljo kuharice, učitelji? A ste vi učenci tam? Kje v pesmi izveš ta podatek? Šola v nedeljo nedeljsko brezdelje obliva. Ponedeljek odpre vsa vrata, spočita, na novo umita in radoživa. To zadnjo kitico lahko razdelimo na dva dela. V prvem delu, v prvih dveh verzih, govori o nedelji, v drugih dveh verzih pa o ponedeljku. Kakšna je šola v ponedeljek? Kaj pomeni, da je radoživa? Sedaj, ko imate odgovor, pa
pa šolo v ponedeljek primerjate s seboj? Kakšni pa ste v ponedeljek vi? In kakšni ste v nedeljo? Če pesmi sami še niste prebrali, to storite sedaj. Preberite jo glasno, razločno in bodite pozorni na to, kako ste jo brali. Ste jo brali hitro, počasi, tiho, glasno, umirjeno? Zakaj mislite, da je bilo temu tako? Odgovor zapišite v zvezek in to v celi povedi. Ko pesmi določamo zunanjo zgradbo, že dobro veste, da med drugim določamo tudi število kitic in pa število verzov v posamezni kitici. Poglejte pesem, ugotovite, koliko kitic in verzov ima. In to zapišite v zvezek pod naslov zunanja zgradba. Skoraj smo že pri koncu. V tem koraku boste poiskali pesniška sredstva. Vi poznate že okrasni pridevek, posebitev, primerov. Sedaj na hitro pobrskajte po svojem spominu. In ugotovite, kdaj katerega izmed pesničkih sredstev uporabimo. In v pesmi poiščite za vsakega izmed njih vsaj en primer. Zapišite jih v zvezek. Za dodatno nalogo, ki je neobvezna, imate danes na voljo 3 možnosti. Če radi rišete, lahko narišete strip v 4 slikah, vsaka izmed slik pa naj prikazuje 1 kitico pesmi. Najbolje je, da si sledijo po vrsti. Tisti, ki raje pišete pesmi, pa lahko napišete pesem o tem, kako nedeljo preživljate vi, ali pa pesem o tem, kaj je po vašem mnenju šola počela v času karantene, ko je bila prazna. Super bi bilo, da ima pesem vsaj 2 kitici. Se že veselim branja. Prišli ste do konca. Upam, da vam je bila pesem všeč in da ste ob delu uživali. Sedaj pa samo poslikajte vse, kar ste zapisali v zvezek in pripnite v spletno učilnico, da preverim rešitve.